našli v novem vlogu. Zgubili smo se. Se ne, nismo se zgubili. Dobrodošli v novem vlogu. Mi smo na primorskem, moram priti blizu, zato ker tukaj je ful burja. Odločili smo se, da ne bomo raziskovali samo po Gorenjskem, ampak da gremo pogledati tudi primorske place. Ti si pa zbrala pot. Maja, se moram nadihati. Zakaj? Zmeram hočemo narediti krok. In smo rekli, da bomo šli gor po strmi poti, zato da dol šparamo kolena. Ampak... Pemtiš, ne? Kar strma. Kar strma, tudi meni, ne? Uh-huh. Meni že pošten dol teče, kljub temu, da mraz pa piha. Dobar je, dobar. Aj, mak že kaj zmatran. Pa pejmo hitar do vrha. Zakaj si dala pa kapuco gor? Tare je primorska burja in nekaj drugega, kakor smo. Kot pa naš gorenjski fena, ne? Mi se pa zdaj odpravimo naprej, še malo bolj proti jugu, preveriti, če na obali tudi piha, pa če znajo še sladoled narediti. Pa če voda še kar mokra, ne? A to tudi? Jo bomo pogledala, ne? Dobro. Vjeržemo pa tjale. Zdaj smo se pa ugvantali in smo prišli na kavo v mesto, na obalo. Pa mislim, da smo si služili tudi en sladoled. Sladoled ali sladoled? Sladoled bo kar prav. Sladoled. Kje pa smo drugačni sploh? V Kopru smo trenutno, pa velika verjetnost je, da bomo gledali tudi ostali. Maxon. Ti videl oči, da imamo mi danes enega dinozavra saba. Kje si dinozavr? Zdaj sem se oblekel dinozavra. Mislim, da smo za danes naredili vse. Lepo smo se sprehodili po gričih. In pa danes okusili smo prvi okus zimskega sladoleda. Aha. To je samo kornet. Aha, okej. Okay. Tako da upam, da vam je bila cool ideja. Pa se gledamo kmalo spet. Ja. Max, je bil te pošeč kornet? Dega men.